Lepo pozdravljeni v Kaleidoskopu. Upam, da ste preživeli lep dan in da je pred vami še lepši večer. No, konec popoldneva in začetek večera lahko preživite v družbi mene in oddaje Kaleidoskop. Vas je potrebno prepričati, da ostanete z mano? Teh 50 minut, ki so pred nami, bomo zapolnili zanimivimi prispevki. Moj gost pa bo danes... Moj gost pa bo danes Mitja Okorn, eden najdrznejših in najboljših mladih režiserjev. Njegov zaščitni znak je kapa s šiltom. Kapa s šiltom in zajeten spisek odmevnih videospotov, slovenskih in tujih. Ja, pa ne smemo pozabiti na film Tu pa tam. Mitja se mi bo pridružil že čez nekaj minut, čeprav nonstop hod za mojim hrbtom. Sorry for the inconvenience. No, v studiju pa že prav lepo pozdravljam Mitjo Okorna. Mitja, kako si? Čaj, da preberem. Izjemen. To itak. Ne, jaz se druge besede zato ni, da si izjemen. Ampak da me začeti najprej. Mitjo Okorn, kako si? Dobar. Si izjemen? Ja, se piše izjemen poznavalec ekonomije. A ne, ja. To ni zame. Ne, a si izjemen poznavalec ekonomije? Ba je, govori se, da ekonomijo pa obvladaš v nulo. Ja, v srednji šoli... Ker sem imel cool profesore, pa srednja šola je bila cool, tam je bilo to, sem kar obvladal, ja, sem bil... Ja. Si bil zadolžen za štetje, ne vem, grafe, računanje? Ne, se pravim, vse, kar mi je le veze s številkami, je bilo všeč, matematika, računovodstvo, ekonomija, vse to. Štetje denarja? Dokler nisem pa šel na faks, ne, tam je pa pojem. Študiral si pa, si šel na ekonomijo? Ja. Kaj te pa tam? Cel življenje vedel, ne. Da, mislim tam, da bom šel v srednjo šolo, pa pojel na faks, da bo ekonomija, tako da sem vse šel na ekonomijo, pa v bistvu sem šel tja, zato ker tam sem vedel ful punc. In? A si še na ekonomijo? A to ste posnel? Ja, na glas rekel. Iz ekonomije si šel pol v filme? Ne, pa si... Ali si že... Meni si to sam sedel učit, ni zdaj, kao, zdaj pa ekonomist. Ja, veš, to je tako, v teoriji sem zgleda bil dober ekonomist, samo v praksi pa blage v ekonomiji, zato ker sem skozi brez narja, pa skozi delam spote. Low budget. Ne. Zdaj so high budget že, zelo high budget, samo ne vem, kako jaz nič ne zaslužim, glede, ne. To spet ne bi smel na glas reči. Ja, pa čaki, no, ne. To honorar ogromen, tak. Ja, a ga nimaš? Ne, tako je, v bistvu na snemanju je zmer tako, da snemamo, ne, in poj, jaz bi tukaj psa v kadru. Ja, ne moš imeti psa v kadru, nima moje ženarja, znač. E pa dej, iz mojega honorarja vzem. Ja, ampak nimaš več honorarja. Si že vse dal za dodatke. Kako, pa jaz grem do direktora fotografije. Ej, stari, škvaj, če boš imel tukaj psa noter, ne. Ja. Pa bo ta spot stokrat boljši, pa boš ti večja faca, pa boš imel več bej, pa nekaj, da začnem bluziti. In pa se še on začne odrekat honorarju. A bi ti dal iz honorarja in on reče, tudi jaz nimam več honorarja. Fuck, pa vzajem denarnico, pa začnem, na, tukaj, dej za psa, ne, in poj, ne. Ne, bi ne mi hitati, no. Ja, res, ti govorim res. Pa dobro, no, če se pa pol živiš, če ti nič ne ostane. Od honorarjev, pa ne mi reči, da vse honorarje daš za to, da je pol izdelk še to boljši, no. Se za to, se pravim, pocen živim. Aha, pocen. V bistvu živim sam za filme in spote in to. Ja, od vode in zraka. Pa ne, pa... Od sončne svetlobe in energije. Sej,
tog drg življenja. Nisem zdaj tisti slovenc, ki je obseden s tem, da ima res hud avto. Ga bo imel, pa bo avto vreda ni cela nič, 1% mojega premoženja. Zaenkrat imam enega, pa ga za 400 evrov. Ampak je super, ker ga ni treba zaklemiti. Ej, ga lahko se tako, cool. Dobar, tu pa tam. Dej, povej mi, koliko denarja si dal za film? Enač, prvo sem 4 let, mislim, kva sem zdaj rekel, en let delal v prodajalnice, da jo ne, da namo reklame delal. Ja. Čeprav ni več tega, ampak. No, ja, sem delal, da sem se kupil kamero za 4000 evrov. Pa zraven sem študiral, pa še delal te skaterske filme, tako da takrat sem spal po moje 3 ure na noč, tako, non stop. No, v glavnem, cel snemanje je stal 2000 evrov. Čaki, celo snemanje, vse od... Mislim, vse, snemanje. Vse. Pač, ne? Po snemanju... Snemanje celo večerco je stalo 2000 evrov. Ja, sam po... Vse si plačal, kar sem... Mislim... Ja, nisem... Ja, ne. Ja, pa neke sendiče smo dobili v dene štacune. Itak so po 2 tednih vsi... Si sami začeli za jesti. Ja, ko sem sendiče, verjetno se bliže siti. Ja, tako, ne. Znaš, sem bil dober procent, tak židovski. Ja, čisto, pa to mora se tako mora začeti, ne? Pol, pač ti še malo nehote začne prispevati, ne? Tako. In poj, ampak ker sem bil tok brihte najbolj pameten na celom svetu, ne? Pa so mi rekli, veš, slika pa zvok sta pa mene, kak ti veš. Jaz vse vem, ko sem 19, pa sem faca, pa vse vem. Čakaj, 19 si bil star, ko si začel delati tu pa tam? Tam 19-20, nekaj tada. Okej. Okay. Prva stvar v življenju, ki sem naredil, ne? Čeprav ljudje mislijo, da so še kup enih spotov, ampak nije, sem tog časa tu pa tam delal, delu, da si... so me že ful spotov naredil. Ampak glavnem, so bili pametni, pa sem rekel, slik pa zvoka, pa jaz, ne, ni to, in poj sta bila slik pa zvoka problem, tako da poj v postprodukciji smo zapravili ene 10.000 evrov, da smo vse popravili. Da smo mogli cel film nahsinkronizirati, pa so igralci prišli v studio in začeli vse mogli še enkrat povedati. Ne, čak. Pa vse šume sem mogli, sem bil šumaher, veš, šumaher. Ne. A tu pa tam je pol sinhroniziran film? Ja, tako. Ne, ne hit. Vizdaš, Slovenija skozi govori, kako ja, bi mogla vse filme sinhronizirati. Sinhronizirati, evo, evo. Vidiš, jaz sem toliko zaveden Slovenc, da sem slovenski film nadsinhroniziral. Ej, to pa zdaj mi pa morajo dati ful lunga, koliko se je namenjalo budžeta, 12 milijonov evrov, kar milijon evrov mitil. Film si snimil koliko časa? Mesec pa pol. Aha. Čeprav bi ga mogel 23 dni, sam na konc pa vsi so spizdali, ne? Ker v bistvu ja, snemanje je ena pip, zelo... Do... A čak sem, a zdaj bom pip mogla dati? Jedna, ja ne vem. Šenga. Ne, veš kaj? Šenga, še, celo še, dan je bil piskala. Fora for je, da so vsi s***li, zato ker ljudje so mislili, da je to zabaven snemanje filmov, pa ni, ne. Ker se moraš boditi v bosmih, pa greš spati v bosmih, pa vse, kar slišiš, teda kat akcija, zamenjajte kadr sem, kat akcija, kad nije dolg čas, ne. Ja, meni je bilo Ja, te je pa dogajanje, ampak samo nekaj se da mogli pa poslušati, pa trpeti, pa... Tako, ja. Verjetno ni bilo lahko, ne. Ni bilo lahko. Ok, daj to mi razlož. Lej, ni glih, ne, mislim, veliko mulcov, ne, ti si bil mulc, ne, moram reči, da si bil izkušen režiser, ali pa kaj pa čutimo, čutimo, pač bliva moja, ne, se bom naučila. Snema filme, pa dela filme, ampak v kino dvorani pa ne pride, ne? Mislim, ni to kar tako, zdaj bom pa je šel malo, pa ne, vem, do distributere. Kako si prišel dejansko do tega? Da je tvoj film prišel v kino? Ja ne, to je bilo zdaj včas, zdaj bojo digitalne dvorane, pa bojo vsi lahko mulci. Ja. Če bo dober film, bo sam važen, koliko ljudi pride. Ne? Ja. Kapitalizem, to je to. Ekonomija. In super, in to je to, ne? In zmaga. Ampak takrat je bilo še uno potrebno imeti na filmskem traku, to in poje prenos stane 30.000 evrov, ali 35.000 evrov, ne? In, se pravi trikrat več, kot cel film. Ja, malo, da posle se... Ampak super, da smo se tudi to naučili in smo dali na filmski trak in je bil uspešen film. Ne? In je bil prvi film, ki ga ni država podprla, pa je prišel v kina. Prvi, ne? In prvi tudi, ki si je povrnil ves denar, da smo bili na nuli. Pa po moje bi še ful zaslužili, če ne bil na internetu. Ker je bil tudi prvi film, ki je bil v času distribucije na internetu, to se tudi še ni zgodilo. Aha, čakaj, vi ste najprej film dali na netu, ali kako ste to zdaj? Ja. Ali vam je už... Ne, ampak... Ker sem bil spet mlad, pa pameten, pa neumen. Neumen, ja. In sem vsem dojel DVD. A bi vi sponzoriral film, pa valjda ga ni hotel sponzorirati. Ja, če nekaj priznam. Jaz sem tudi pogledala z Lovdanga. Zdaj si mi dolžna čuka. Tako je. Te pelem na kavo. No, vidiš. Okay.